Na prireditvi Motorsport Salon, ki je potekala med 19. in 21. marcem na gospodarskem razstavišču v Ljubljani, se je javnosti letos znova predstavila tudi slovenska policija. Tako bom rekel, na vsak motorist rečemo izsil. Ker se spomladi začenja motoristična sezona, so bile tokratne vsebine posvečene predvsem voznikom enoslednih motornih vozil. Kako pomembno je dobro obvladovanje motornega kolesa, sta svojo spretnostno vožnjo prikazala policista motorista. Nekoliko drugače pa je bilo to mogoče preizkusiti s simulatorjem vožnje motornega kolesa. Evo, to je bil Vaseki zdaj. Posebej velja omeniti še nagradno igro, v okviru katere bodo med vsemi motoristi, ki so izpolnili vprašalnik in tako pokazali svoje znanje, 4 svoje izkušnje, dobili priložnost dopolniti s treningom varne vožnje v policijski akademiji. Seveda nismo pozabili tudi na preostale udeležence v cestnem prometu. Kaj si bo? Le to nekaj skočorec. Vsebine? Zanimive, poučne. Med številno opremo policistov, prometnikov in njihovimi vozili so bili daleč najbolj oblegani merilnih hitrosti, pripomoček za prisilno ustavljanje motornih vozil Stinger in vozilo z videonadzornim sistemom za nadzor prometa Provida. Oziroma kilometri na uro, koliko vozilo vozi s kakšno hitrostjo. Na levi strani je odčitek razdalje, to je eno glavnih meril, 200 metrov se mora opravljati meritev v naselju, najmanj 200 metrov, najmanj 500 metrov pa izven naselja. Na desni strani je odčitek v sekundah, koliko časa se je ta meritev opravljala. Precej vprašanj obiskovalcev je bilo namenjenih tudi kriminalistu iz področja preventive. Ne more, ta orodje ne pride v upoštev. Potem ne bojo cilindra v motorju. Ali bojo šli čez okno noter, ali bojo kje druge, ali bojo pa odstopili od uloma. Ne bojo. Kriminalist je obenem s pomočjo nekaterih pripomočkov opozarjal tudi na to, kako z ustreznim ravnanjem in varovanjem vozila zmanjšati možnost tatvine, odvzema vozila oziroma vloma vanj. Obsežen razstavni prostor je privabil mnogo obiskovalcev, ki so se radi ustavili tudi ob starodobnem motorju prikoličarju nekdanje prometne milice.